Dobro večer, ljubno, v prvi vrsti seveda ljubno, načeloma nas gleda cel internet, ampak ljubno, kje ste ljubno? Napišite v komentarje. Dobro večer, dobri ljudje iz ljubnega in interneta v online šovu z delovnim naslovom. Ja, pa ne, no. Ja, vem, ne vem, če imate kakšno boljšo idejo za naslov tega, kar počnemo, napišite v komentar, če je res dober, pa če slučajno izberemo, bomo dali eno nagrado, evo. Nažalost ne moramo imeti stand-upa, zato ker pač, a ne, korona, in tudi ne moramo se družiti tako, kot bi se drugač, tako kot smo se pretekla leta že v vašem kulturnem domu, tako da bomo mogli pač nadomestiti to takole prek pač kamere in pa sej v bistvu verjetno ste na kaučih doma, pa to je kar malo bolj udobno kot tisti stoli v kulturnem domu. Ampak naslednje let, če bo vse po sreč, se pa spet vidimo tam, pa bo super. No, zdaj zaenkrat tale šov nima vstopnine, namesto tega pa lahko ta video šerate naokol, zato da bojo še vaši sosedi, frendi, znanci, družina lahko videli, kaj se dogaja, tako da če stele sam pritisnete share, pa malo pošerete naokol, vam bomo ful hvaležni, vmes bom počakal par sekund, da ja, ne boste kaj zamudili. V vmesnem času pa bom... Promat preberem kaj iz mize, pa stele nič taga nimam. Tako da ne bom nič, samo bom gledal, malo flirtov z vami. Kaj je zaljubno. Ko ste kaj, ha? Ste kaj osamljeni? Ni panike. Vsi se bomo še pogreli med sabo. Ok, no, jaz upam, da ste pošerali naokol, pa upam, da nisem prestrašil nobenega preveč domov. Ne bom pa sam tukaj, zato ker imamo krne par nastopajočih, ki vam jih bom zdaj le predstavil. Evo, prvega nastopajočega že ful časa ljudje zafrkavajo, da ima govorno napako. Sam... Če sem čisti iskren, jaz tega nisem nikoli slišal, zato ga sem je zmer ful bolj motle vse njegove druge napake na faci. Z nami je Rok Bohinc, že Rok? Kvaj zdaj, kar vse boš pokazal naenkrat, to? Ne, takole midlo smo, kvaj zdaj. Pa, ok, prv... Ej, sem drugač v redu, za vse zveste gledalce, mogoče bo opazil, da zdaj imam toplo gredo klele noter, imam rastlino, zadi imam
lučke, ki povzročajo, da ta rastlina hitreje raste, in jaz sem v kratkih rokavih, kljub temu, da je zuni minus. Lučke pa eno rastlino, ki raste pod lučkami, a? Koliko legalno pa je to, bohan? Ej, to je čist legalno, to je palma, te palme imajo tudi v Kopru, tako da kvaja, boš rekel, da je Koper nelegalno, navš ne, vse v redu, stani, vse v redu. Koper je tam zraven Italije, to je zikr vse ok. Ja, cool. No ej, Mountain Doven. Wow, naslednji nastopajoči, poleg Bohna, pa je bil več let maskota Lipko za košarko, zdaj pa že kar nekaj časa maskota za Zavod za zaposlovanje. To je Rok Škrlep, živjo Rok. Ej, živjo, živjo. Hej. Ja, dobro, dobro sem, v redu, boljška v maskoti, definitivno. A je vroče v tistih zadevah noter? Ja, je vroče, tudi po let, po zim, skos je vroče, isto je, skos je 40 stopinj. Zdaj že ene 5 let ne delam tega, ampak še vedno mi je vroče, vidiš, jaz sem tudi kar v kratki majci. Tako da ja, excited sem, excited. Vidim, ti imaš sliko, ki je povezana s tem, da Bohan goji rastline. Ja, vsak mora imeti, to je danes tematski motiv, Sašo, vsak mora imeti nekaj nelegalnega. Ti vidim, glede na tvoje slike, zadi imaš nek spit, a nekaj tak. Tako da, jaz vsi smo... bom te bundal. no dej, če pa mora vsak imeti en motiv, mi pa ful zanima, kjer motiv ima naš zanj nastopajoči. On je v postli ta prava žval. Ne, čak, sorry, na robe sem prebral. On mal posli ta pravo žval, to je Gašper Bregant. Živjo, Gašper. Salem malekum, malekum salam. Ful mi svetata, jaz imam iz ene trgovine, kira ni moj sponsor luč. In mi ful sveti, sicer imam pekaj papir, ampak imam tudi ostrane špegle, ampak dobro večer izgledam, kada sem jih iz hoste pršel, pršel sem pa jih iz... nabave oziroma ne nabave mesa, verjo ali ne. Verjamemo ti. Mislim, zaston sem ga dobil. Folka verjamete. Ja. Zaston sem dobil bizonovo meso in sem ful presrečen. Bizonovo meso. Ja, bizonovo meso. Šel sem pa ene knjige, zato ko bom 18. prasceklal in hočem dobiti kvalitetne salame. Čakaj, počakaj to zgodbo, zdaj le. Jaz bom sam rekel ljudje, medtem, ko bomo poslušali to zgodbo v mesu, dajmo se pripraviti na ta prva stvar, kaj bomo delali, in sicer prosim, da v komentarje napišete kakšen problem. Mi bomo zdaj le rešili ne par vaših problemov, lahko so vaši osebni, še raje vidimo, da so večji svetovni problemi. Mi to lahko rešimo, sploh ni panike, napišite v komentarje. Bergant, kva? Šel sem po neke knjige, zato ker bom 18. klav svojega prasca, 19. od fotra prasca. Kaj imajo knjige, kaj mi boš bral prej, da se spustijo ali kaj? Ne bom jaz tudi bral. Prejšnji dan jih ne bomo nafutrali, da bojo lačni, zato ker pol jih brez sile dobiš iz hleva, ker sam sledi piskra koruze in pride do flašen cuga, tam mu daš za jest, rečeš lepo, hvala, ki se cele lete. Se redil, šel so glavo, ga obesiš, ampak... Kaj imajo knjige s tem? Ja, meni tudi ta del. Knjige imajo recepte, imajo priprave mesa tako. In, to je edina literatura, ki jo Bergant prebere ja, tako nekako. In sem šel po to in vmes sem še jedel bizona, sem ga dobil. In ne samo, da sem ga jedel tam, dobil sem udar 1 kilo bizonega mesa, ker je fantastično, jutri ga bom pripravil in ko me čakam, mislim je, da sem ga ful dobro. Sicer se lej, ne strinjam se s tem, da se prek polovice sveta prevaža meso, ampak je bilo kar uredno, moram reči, da je res dobro. Kje boš v Sloveniji dobil tega bizona, ne? V Avstriji ga maj. No, spri. Ok, noč, vem, da se to nismo smenili, ampak Bohan, Škrlep, jaz upam, da imata vidva kakšne zgodbe v mesu. Go, Škrlep, začni. Ja, jaz imam zgodbo iz Kazahstana v mesu. Jedel sem, prvič v lajfu sem začel razumeti vegetarijance. Jedel sem jed, ki se imenuje bešparmak. To pomeni 5 prstov, zaradi tega, ki se je z roka. In to je njihova tradicionalna jed, kar pomeni, da dajo tako en tak res huge talar sred mize in pojna ložijo gor slab meter mesa. In v bistvu ne samo meso, več ali manj so organi, drobovje, vse to nametan, skuhan. In folk to sam grab iz mize in začne jest tista neka črevesa in jaz to gledam, oh shit, ne, sam morš, ker so mu goste prišel, sem mogel tist jest in je bilo ogabno. In zraven smo pil vodo, v katerem je bil ta meso skuhan. Okay.
To je super. Dobili smo nepar, dajte še kakšne svetovne probleme ali pa, kaj bi radi, da jih rešimo, dajte v komentarje, ampak zdaj v mestnem času nekaj so že dal in odličen ga imamo, lik za to, kar se pogovarjamo, se pravi, kako bi rešili problem vegani proti mesojedcem. Evo, kako to rešiti? Zelo enostavno. Ok, Bergan, začni. Mislim, jaz imam ful kolegu, ki so vegani, jaz okvirno nimam nič proti njim, ne bo kdo narobe razumel, ampak vse, kar za vegane mrš narediti, da jim za en liter rečeš, proizvesti se svojo hrano in se problem reši. Ko noben od njih, prvi problem je, ko ugotovi, da je treba gnojiti nivo in je mrš gnojiti z gnoj, ki ga dobiš od živali. Razen, če hočeš iz nafte umetna gnojila, to je prvo. Ne? Kot drugo pa, ker hiter bi prešalitelj na meso, kako na roke vraš nivo, rataš lažen, raviš malo mesano. Ok, Bohan? Ja, jaz bi delno uporabil, se mi zdi, da Gašporjevo logiko, samo vsem mesojedcem rečeš, od zdaj naprej lahko jeste samo vegane in v roku enega leta ne bo več veganov, ker mesojedci pa znajo loviti, stari. Kaj bolj, ka bi se mesojedci navadili na ta okus veganov, ker to ima svojo, ja. A veš, a si kdaj bi zraven vegana, ki prdne? To je drugačen von. Je zra, a si vegan, bil kaprne. Vegana, kaprne. Tako to je drugačen von. Tako po kamilci zadiši, kamilce, tako piš. Ej, sam jaz rekel, sorry Bohan, ki tem prekinil, sem takoj, prosim. Ampak jaz mislim, da vse, kar bi rabili vegani dela, da rata in mesojeci, je to, da jih prisiliš, da se ene let družijo z Jadranko Juras. Začneš iz principa jaz ne samo meso, ampak pse. Ej, ba je, da od Karma Jadranka sodeluje v tej oddaji na RTV-ju, da je ful velik del Slovencev šel iz veganov v mesojece. Iz principa. Ja. Ja, in a ti veš, da 90% veganov, ki so pijani, jedo meso? Nisem vedel te statistike. Ja, ne, to je res. To je res. Jih bom ne, je, zato, ker to na treh različnih sem mislil reči forumih, na metovrnet, ja. Ampak ne. To je res. Na treh različnih medijih sem to najdel, sem šel prav raziskovati, ker mi je bilo fascinantno, jaz imam ful dobre kolege, ki so vegani in ki so pijani, ki se znajdejo v burek džinici in kaj tam ješ? Mesni burek. Mesni, ali pa tu če je že sirov. Že sirov je dosti za vegane. Ja. Prav, ti pravaš, napite jih, pa bojo začel, Bohan prav, pojejte jih, slike, pa ne bo več problema. In ja, Škrlep, tvoja rešitev. Moja rešitev pa je, da sam zelenjavo zmeri zapakirate tako, ali pa že naredite tako, da poraste. opcija druga pa je, da zmeri tako narediš iz zelenjave enega luštenga kuška, ali pa nekaj taga ful luštenga, da bo tako, ne, to pa jaz, daj bom to klobaso. In pa je, ker naenkrat nimamo več tega problema. Ne. Veš, kaj ne laže? Da jih daš vse v solčavo, knjeze, ki je na Jurja 200 in rečeš, izvolite, da vas vidimo, kako brokoli tle fucking raste. Sam to. In boš videl, kako hitro bojo začeli gamse streljati. Brokoli je delicious. Delicious je, jaz ful več zrnave pojem, kam jaz mislim, da smo dali, dobre rešitve. Če to sam en ne začne to narediti, jaz mislim, da je to good. Gremo na naslednjega, kak je dal Matjaž, in to je, da imamo svetovni problem, da po en štuf zgina. A ste opazen? Ja. Kako bi to rešil? Da sam prodajaš štumfe po ena. Sam to. Če imaš enega, pa če ga zgubiš, je to rešen. Zapravo, da lahko kupaš ne sam par štumfov, ampak enega. Ne, en samo štumfe, enega lahko kupaš. Samo enega. To, samo pa moš dva štumfa, ampak dva štumfa kupaš, enega zgubiš, pa spet še enega kupaš. Ne. Samo enega kupaš. Imel si verzije, ki si lahko kupil tri štumfe, če se enega zgubil, ampak Škrlep tle spode je še bolj naprej razmišljal, rekel, zakaj bi sploh kdorkoli nosil štumfe, direkt ga zgubiš in si boss in si pol un model, ki ga, čakaj, Bohan pozna, ki ima enega kolega, ki je en boss hod na okolj. Sam tukaj, če prideš kdorkoli, kamorkoli, boss.
Ne se dela norca iz človeka, ga bo so kol hot, njemu ni mar za nič, stari. Vse lih to, ne rabimo se pogovarjati, ker ti začne, ker samo usta odpere, lahko rečeš, urede, lej, kar kol ti razmišljaš, urede. Ja, jaz sem drugač hotel reči tudi to, ja, da pač sam nehimo kupovati štumfe, pa hodimo bosi na okrog, pa je to to. Oziroma takrat, ki je res, res mrzlo, in tukaj zdaj uporabljam logiko mojega kolega, ki je res, res mrzlo, takrat imaš sabo štiri take majhne dilce in pol jih daš pod noge. In to so distančniki. Ne, zdaj, pa ne smeš jih zvezati na noge, zato ker pomaš pa že na tikač. Ne. Kaj je to? To pa bohne. To je ja, res slište me. Slišmo te, ja. Stari. In ja. Model, to ključen obrazek imaš zdaj. Res te je frizalo na najlepši poteze, ga imaš. To je lepo. Čakaj, ampak, samo. Mislim, ja. Koliko okay, od vas ima dejansko problem, da štumf zgubla? Ker to ni problem štumfu, ampak je problem ljudi, ki se ne znajo organizirati. Bom rani. Ker ki ti prideš, lej, cela kako mi rešil poje to, povej? Ja, ko štumfe sezuješ, jih sezuješ v kopalnici in pred njih daš noter v košarce, pogledaš, ena plus ena je dva, bravo, damo noter. Če si pa tak debil, da zgubljaš štumfe, imaš pa dve opcije. Ali si ti kriv, ker ne znaš šteti, ali pa je kriva tvoja ženska, ker ne zna iz pralnega stroja delati. In zdaj se lahko prepir začne. Ok. Jaz ne bom nasprotval mojemu rahlo seksističnemu kolegu, klele, jaz bi mogoče sam predlagal, namesto da nosimo štumfe, furamo vsi te žar, ki jih nosijo ženske, ki pa v bistvu, kljub temu, da sta dve nogi, ki so še vedno ene žabe in ne moreš, tudi če zgubiš ene žabe, pa si brez žab in ni zares problem enega štumfa. Zdaj bo kriza, pa je treba, pa če už da rabo robot banko, imaš poj, faca, ja. Jaz imam še eno rešitev, kaj če so samo vsi štumfi na svetu isti, vsi rdeči recimo, sam to, jebe, a veš itak, če jih imaš pol 35, vse ne jih imaš 35, 36, ni to ene rešitev. To moram dač kar lepo, to je najbolj pametna stvar, ki si je povedal v zadnjih petih let. Jaz sem kupil štumfe par let nazaj, v štacuni, ki se po pet paru skup pakirali, sem dva taka kompleta vzel, imam deset štumfov, ki iste zgledajo, so črni znotraj, so rdeči in tudi če enega zgubim, še vedno imam na voljo jih dovolj. Tako da, profesionalno ti bi mogel biti marketing manager za H&M, res. Ej, gremo, to je hodo, gremo čist na hiter, take čist spitfire, hiter, eno idejo, en stavek vsak reče za ene par hitrih, pa pa gremo naprej. Se pravi, globalno segrevanje, ko bi ga rešil, jaz pravim, vsi naenkrat odprejemo hladilnike za 5 minut. Ok. Ok, Bohan? Ignoriramo sonce, dokler, vam hodimo samo po okay. noč. So pasivno agresivni, ne zanimaš ja. me. Ok, tako. Pust me pri mir, nič ni na robe sonce. A to? Ja, ja. Ok, Ergant? Pobijemo vse Brazilce. Zmeri je rešitev, če nekoga ubiješ. To je vedno rešitev. Ni vedno, ampak v tem primeru je kar kvalitetna. Ok, Škrlep? Ja, jaz bi šel v tvojo obratno taktiko, se pravi, da narediš ledene kocke, pa jih poj vržaš ven. Tako malo. Okay. Tvoja energija deluje. Ja. Ok, se pravi, štumfi, to smo rešili. Jaz bom zdaj v bistvu, za naslednjem primer, ki ga boš najdel, Sašo, jaz bom probal uporabljati zdaj to Gašparjevo taktiko. Ne? Samo biti na agresiv, eno skupino ljudi vzmeri. Neuspešno osvajanje deklet. Čak, sorry, samo vsak dekleta ubijaš. Lahko ti dam čist realno stvar, oziroma realni odgovor. Ikea mora za vsak kos lesa, ki ga da v pohištvu, povedati, iz kje je prišlo. In si rešil problem, ko imaš vse ilegalno loganje, se spuca. Jaz sem se zdaj malo zgubil, to se ne nalaša. Gledam dokumentarce. Aha, ok. Neuspešno osvajanje deklet, pobiješ vse lepe tipe in ženske nimajo nobene druge izbire, več kot da izberejo tebe. Da se pogovarjajo s tabo. To je tako. To je to.
ne, to je kar. Ali pa ne uspešno osvajanje, kot kaj, kako smo to šli čez, ali kako to... Bergant, kako rešati, razume kako tega rešati. Koncepta, stari, lepo. Aha, kako rešati. Ne, kako rešati nekateri... Ok, jaz vem, da smo mi vsi tukaj zelo uspešni osvajalci dekleta, ne. Bodmo fair, poglejte nas, a ne. Mislim, da je to jasno. To je res, stari, ne? To ja, je res. Ne? Si že dolg časa... Skupaj na Chanel hoče. Ja, eni pa niso, tako da lahko pa pomagamo, ne. Se pravi, rekel smo nekaj z obirnjem, dajmo ne tega obirnja, to nima. To ne, ne, si ne rabiš obirati. Ja, evo, se pravi, kako... Te lahko sam zadrugiraš, recimo, to je tudi ena izmed... Eš, ker lep, če kdo pol ti zgledaš kot model, ki zadrugira koga. Ampak ja. Vse, kar rabiš, je biti odkrit. Sam to, to je uspešno osvajanje. Če boš ti po resnici povedal... Jaz ne strinjam, Bergant, oprost. Vem, sem, ti imaš tudi frizuro, kada si iz 70-ih. Ni čist vse... Ej, jaz mislim, da lahko si odkrit, samo moraš res dobro zgledati, pa si pa lahko tudi odkrit. Ne rabiš. Jaz sem videl zelo nefokabilne tipe, ki so dobili ženske, sam s tem, ki so bili odkriti. Se so špego pogledal. Vem, da jaz nisem najboljši, ampak... Dons, aj važen. Ni stari, res, ti si en tok seksi jajček model, sploh res, kjera te ne bi hodila pirhati tam, ono, če te videl. Smo li kar izumili nov izraz za seks, pirhanje? Ja, lahko je. Zelo, mogoče gej seks, ampak ne vem pa, če... Ne, ne, tudi je lahko, zelo, zelo ti opiše cel akt, pirhanje, barve so povsod, praznik je... pa otroce nekaj skrivaj. Dajmo nekrat. Ok, super, rešili smo vse vaše probleme, ni za kaj. Če je vaš life šel na boljšem, sprošče naknadno. Zdaj pa gremo na naslednjo zadevo in sicer bomo, imamo par, jaz sem izbral po internetu, sem šel, bo sem najdel par hecnih fotk, ki bomo mi zdaj komentirali. Če imate vi kakšno hecno fotko, ki bi radi, da jo pokomentiramo, nam jo vršite v komentarje, pa bomo to naredili. Tale izbira je pa moja. A se vidi, kaj je? Dej malo po mrtvak. Ja. Sred. Se pravi, to je način, pa... kaj? A pa se moramo dejati tako gor, ali lahko kdo tukaj pove? Ja, dej tako. Okay, se pravi, to... To je Giant Jezus ostal od mrtvih. V tem okay. Ustaja od mrtvih. Je to kaj, jaz mislim. Ok. Ja. Aha, da moram tako narediti. In to je najcenejši način, da ustaviš prehitro vožnjo. Ok. Tako v bistvu bo zgledal bohan, ko bojo prvič asfaltirali Tržič. Okay. Sorry, čakaj. Fuck, da sem pa jaz. Ja. A si, ful, bom jaz, ful... bom jaz, mam. Ja, dej ti, da ima je tem roke dvigno, zato ker nijem miške, imam tole. kva je že? Levi pas, to ješ pas, noč prti skat samo in pa si mrtvo na cesti. V cesti, tale v cesti. Evo, tekam na redu. Okay. Kdo hoče? Jaz bi, ampak si ne upam več šaltati. Okay, okay. Bom jaz. Evo, dajme tako, evo, tole je nov logo od Darsa. Brazen. To je Mariborska avtocesta. To je opozorilo proti anoreksiji. Jejte, ljudje, jejte, drugač boste čakali, ostali tako, kar jaz. To je anoreksična prostitutka. Ne, podcestnica. Anoreksična ženska. Podcestnica. Lepa, no. Ja, dobro. Ne, dobro je bilo, poskusi bilo dobro. Tale je brez, ni pa su uporabo, pa ful hitar je vozil na Kitajskem, pa ga je zabil, puf, čist do nas, tle. Oprosti, Sašo? Ja. A ti vidiš, kak ima ta, se misli reči, klošar, okosnjak, ja. Kako ima roke. Ja. To se zgodi, če masturbiraš, evo. In to je tudi, nehite masturbirati, pa boste boljši osvajali. Še posebej brez pasa. Ej, ko smo želih pre seksu, pa okosnjakih imam dejansko sliko za to. To grozno, to se sliši grozno. Eto. Ma, a veš, v kontekstu tega šova. Oh, moj bog. Ja. Kontekst.
Okay, gremo naprej. Jaz sem povedal. Ok, da najprej Gašper, jaz sram. Evo, sem dolgo, lej, ne morem se dati. Aha, da mi je pa dala. Sam tukaj red bi povedal, to je fake news, ko točno vidiš, da ogledala se ne vidi toliko snjako. Lepa. Lepa, to nista ta prava okosnaka. Ja. Okay. Ok, boh. Ok, to je tip, ki ne more narediti, da, ženski, da ženske doživi orgazem, ampak je pa trmast in ne neha. A je, oh, fuck, stavi, sem težko dal skupi. Model, model, to je, veš kaj je to? To je slika naših starih staršev med seksem. Okay, Zdaj narobe skozi klika. Ja, meni se ti da jaz. Bomo to. E, ratel mi je. To je v bistvu logotip društva, ki se prizadeva, da bi združali praznika Noč čarovnic in Valentinovo. Okay. V bistvu, Žan je ful dobro napisal, tole bojo vsi pari, ki se zdaj med korono tok časa niso mogli. Ful dobro. Bohan, imaš? Ja, ok, sam, okay, to je, to sta dva okostnaka per biologiji, takrat, ko grejo vsi ostali domov. Bravo. Veš, kaj je to, Bohan? To je... Čaki, Kašper bo nekaj povedal, pa ne zna s tehnologijo, izvoli. To, to je reklama za lubrikant. Vse smo bili v tej situaciji. Ok, cool, gremo na naslednjo. They boned. Sem imel to, sam nisem hotel v angleščini. Ja, ker ljubno ne razume. Reče tip iz luč, ok. O, moj bog. Gato negro je ime vina. Gato. Gato, prosti. Gato negro. Kaj pa gato pomeni? To je... Mačak. Yeah. Ja. To je definitivno dvojni poudarek, da če boš to spil, da boš imel mačka. Boš mačka prej, mačka pol. Okay. Evo, Dina, veš kaj je to? Nov način za ubit mačje mladiče. fuck. Vsak kmet to ve. Ampak bi ga mogel, sorry, bi ga mogel v kolu brniti, da bi bilo prej. Mene je spet ven vrgel. Tebe je spet ven vrgel. Sam zgledaš za čuden, kao kaj tamo ljudje govori. To povečamo, da je to povečati. Jaz bom ne, no. Ne, no. Evo, sem da. Sam znam moraš narediti eno foro, stari. Eno foro moram narediti. Dede. Wow, to... To je, ko si pijan, pa hočeš imeti 7 let na sreče. Okay. Nice. Tole je najbolj cute alkoholik v pričakovanju. Pizda, nisem dal, fuck. Če hočeš voziti pijan, pa nočeš, da te policaj ostal, moraš skriti črnega mačka nekam. To je too much. Ne, ni stari. A razumemo, kaj sem hotel povedati? To je zavetišč, ne vem. Ampak meni se zdi, da je to neko zavetišče na low budgetu, ko mora združiti zavetišče za živali pa za pač brezdomce. Jaz sem mislil, to je zavetišče za alkoholične mačke. Takole naučiš mladoletne punce pit. Kaj, da jih postaviš noto kozarca, kaj bergant? Ne, enega luštenega mucka. Enega luštenega mucka ga zaliješ z vino in tudi, če sem imel v družini alkoholike, bojo to preživele, ki bojo rekel. Stari, res, bergant je brutalno pokvarjen, ampak Škrlep, ti si pa toliko naivan, toliko pristupno naivan, da tako... Sam neverjetno, res. Ej, moraš vedeti, da Bergant bo tukaj valjda imel veliko zapovedati. Veš, koliko pijanih muci on že videl? Niti ne. Škaj, jaz sem gentleman. Nisi? Zakaj lažeš zdaj? Ne lažem, zakaj sem mislil, da lažem? Mene kako si pijane, gentleman? Pijane kaj muce ne mi... Da pijane mačke mene nisem kol preveč mikali.
Pijane mačke niso, to ni nekaj zame, veš. Veš kaj, pijane, ne vem, če bi kdaj bil v stiku s pijanimi mačkami, ampak ponavadi imajo tako von po povoženih mucah. To je grozno. To je res kar slabost. Tomaš, če ne bi se zadrečen, bi rekel, da je večerja v kozarcu, pa vino, ko zravom paše. Ja, zadrečeni so znali po škrtosti, sam tukaj, da vete, med savinčeni pa zadrečeni je skozi ta dilema. Kdo je bolj škrt? Kdo je bolj škrt in zadrečen te kao povap na šnopce, da vodo, pa te splatenice vseke čez hrbi, te neče, a je za peklo. To so isti džovki, ki jih za Gorenci isto delajo, ja, sam z lopato udarjamo, ker smo malo bolj delovni, kot se ne vem. A ste vi v bistvu Gorenci? Ste vi Gorenci druga dela Slovenije? Jaz dokaj nisem prišel v Ljubljane, nisem vedel, da za Savinčane vela, še posebej za Zgornje Savinčane, da smo kao škrti, ampak vse, kar smo v resnici, smo preudarni. Ja, to tudi mi pravimo. Mi smo isto stari, pa mi smo isti, je. Kdo je stari? Dobro je to, dobro. Fak, vsi smo Bergantu podobni. Res, to ne sploh tega govoriti. Ker je rekel, Savinčani smo poznani, men se zdi stari Bergant, da Savinčani ste poznani, potem da niste poznani, to je... No, škar je, prepojte, prosim, no. Ok, gremo mi naprej in sicer, moradim Leno, ko smo želi hratili toliko gabni, točno tako, nismo škrti, mi smo varčni, exactly. Tako, bravo. Ja. Najbolj to je žaren to kompliment, a veš, tudi za nas je pol lahko. Tudi za nas. Bomo naredili eno, če se ne rečeš, ko smo želih neprimerni, da smo lahko še malo neprimerni. In sicer spet bomo rabili vaše komentarje ljudje, tako da povejte nam, če se ne rečeš ali pa narediš v neki situaciji in vi nam povejte par situacij v komentarjih. Mi bom pa povedali, če se vse tam ne smeš reči ali pa narediti. Recimo, ne vem, če se ne rečeš na pogrebu, a ne? Bohan? Ta zadnji cajt. Recimo. Čakaj, kihnu bom. Ne bom. Zdravo je že zdaj. Ne, vrede. Daj ne maram kihati, star. Ne, nočem. No, ben ne mara kihati. Koga ne, si že spoznal, kar reče? Eni ljudje marajo kihati, ben je dobro kihati, star. Ja, lej to, eni so psihopati, star. Ja, če gre ven, ni to fino, ni bolj, kada gre ven. Jaz mislim, da drjač kaš, ker lej. Kihanje obstaja, prosti, kad noter kihneš. Ja, sej, ne, ven gre, sej zato pravam, bo šlo noter, ne. A ja, to, ne, tist, kar stare dela, stare ne mara kihant in stare pol zadrži in sad tako naredi in je grozno stari. Zdaj, kakor da še malo bolj zrasta za hip. Jaz mislim, da me bo to enkrat ubil, drugač. Jaz bi samo vprašal, v štiri, a se vam tale moja lud zdi lepa? Ja. Čudovita. Ok, ker to ni luč. Ja. To je v bistvu vrtna pohišta, da sveče noter, sem dovne steklo ven, pa dal luč navadno noter. Sam zanimalo me je. Prodajem za 75 evrov, lahko kupite od mene. Ok, sprav, par že imamo, evo, če sem ne rečeš, ko zalotaš starše pri seksu. Džabe. Ej, zakaj pa mene niste povabili? Bravo. Gre blok zraven. Vsi smo imeli neko verzijo tega. Ja, definitivno. Cool, se pravi, če se ne rečeš ali pa narediš, ko zalotaš starše pri seksu. Evo, kdo ima foro? Ja, ti učitno. Ne, no, daj, daj, nekaj reč. To si že tam. Če se ne rečeš, ali pa zalotaš starše... Če se ne rečeš, ko zalotaš starše pri seksu... Nimam fore, stari, zdaj stari, okay. Se spomne pa... Če se ne rečeš, ko zalotaš starše pri seksu... O, na zadnji, ko sem pa tole gledal, je bilo pa vse skup malo bliži. Ja. Če se ne rečeš, ko zalotaš starše pri seksu, ok, ampak če bosta imela še enega, bom jaz še zmer ustal pri bajt. Če se ne rečeš, ko zalotaš starše pri seksu, fotr ne! To je bil moj dom 9 mesecev. Ne bilo malo grozno. Kje je odziv? Če se ne rečeš, ko zalotiš starše pri seksu, a lahko snemam. A lahko gledam. Ja. Veš, kaj lahko rečeš? Kaj? Kosila ni bilo cajta skuhat, za tole pizdari pa ja. Ok, se pravi, če se ne rečeš,
A, nekdo hoče rektalni pregled, ne, da to ne. Ko priješ otorinolaringologu. Daj še enkrat reči to besedo. Otorinolaringolog. Veš, kaj lahko rečeš? Foter, vse to si ti. Se pravi, česa ne rečeš na meji s Hrvaško? Aha. Maš kaj? A ja, mene, ne vem, kaj ne rečeš na meji s Hrvaško? Ja. Imamo malo droge. Ali nije baš dobro. Česa ne rečeš na meji s Hrvaško? Če imam kaj za prijavit? Gospod, to, kar imam jaz, ne smeš prijavit. Česa ne rečeš na meji s Hrvaško? Ej, teran je naš. Ok. Samo zamenaš se s tem, Bergant. Sebe potegneš, takole narediš, zakrabaš se. Ja, nimam miške. Miška mi je dela. Ti kar začni govoriti, te bomo dal noter. Takole reč, pa te bomo dal noter. Ok, bom tako naredil, evo. Evo, šta, to nije Srbija? Jebeš. Nije još. Nije još, a ve, jaz toliko malo Hrvaško znam, jaz sem enkrat šel KFC na Hrvaške zbivšo in sem mi rekli kao Coca-Cola, ko je manja ali velika? In jaz sem vprašal nazaj, ko je manja? Ker sem mislil, da to fucking in me. Česa ne smeš reči punci in psu? Uf, punci in psu, oba takoj na povodec. Pridi. Ja, moraš cel stavk moraš povedati, Saša. Ne, sam to sem hodil, hodil sem samo to foro. Ok, česa ne smeš reči punci in psu? No, zdaj gre pa k veterinarju. Česa ne rečeš punci in psu? Ja, če bo šlo kaj na robe, bomo pa novega kupali. Bergant. Ajde, ubav prtlažnik, pa cel pot neko zlat. A če greva na sprehod? Ne, ka moram zmer za tabo pobirati. Psica zmešana. Wow, čaki, jem kar pusto, sploh ne bom preklopil, da se vsi pogledamo to nedolžno faco, ka govori te grde stvari. Berganti, da jo? Ja, kje si se usrala, tle imamo rečke. A greva v kitajsko restauracijo? Ok. Cool, a gremo še enega, smo? Dajmo še enega na dekliščini, ki te dobijo stravo v Dixiju, kaj vam je cool? Ne vem, kaj se je rekel? Ne vem, da je enega, da je sam gor, stari, kar se ti zdi. Sam enega. Se pravi, česa ne smeš reči, ki te dobijo stravo, policaj? Ja, sej jom, večina je itak v prtlažniku. Česa ne rečeš pred polcami, ki te dobijo stravo, ej, presežem, to je od moje babi. Zdaj, ona pa fucking skozi zvira. Wow, a bi kupil? A vas... Vem, da bez, da si delal wow. To je bilo mogoče sirena. Hvala Boga, ste me danes dobili, ko včeraj je bil dost svet sabo. Okay. Pa, veš, kaj še lahko rečeš? Presežen, jaz sem mislil, da to si laža. Ne rečeš pred polcaji, ki te dobijo stravo. No, zaradi teh stvari ljudje v petkih protestirajo. Zaradi tega, ki delate vi. Mene rečiti. Dosti je bilo, ko smo prišli do protestov, vemo, da ni več idej. Ja, najboljše, da jim sam rečeš, najboljše, če hočeš jeti z njimi na postaje, da jim rečeš, a res nimate nič boljšega za početi? Ne, a veš kaj moraš reči? Mislim, da policaj naraj slišal, jaz te plačujem, plačo, ti delaš za mene, to bo zihem dobro. A delš manj vzel,
5 gramov pa napisal, da si najdi sem 2,5. Skos to delate, misliš, da ne vem? Ej, jaz sem tudi čas bil policaj. Kjer je kao ta zajaban, kjer pa te prijazni? Odpuščen si, kaj delaš zame. Zame ej, delaš. Ja, to je dobra rešitev problema, če te kdaj, če te kdaj kakšno kazen, ki je plačeval. Policaj je ful radi slišal to. Tako se zihar lahko reške. Najboljše, da rečete, a vi sploh vete, kdo sem jaz. Ok, gremo na... evo, a smo kaj še dobili? Ne, to je to? Na Švedskem pa to lahko. mi pa gremo na... na to je bilo kar smešen. Simona. Mi pa gremo na hipotetične situacije. Jaz... ja. Jaz imam pripravljenih ene... Mogoče, daj, čist... daj bom tako probati. Prav, jaz bom, evo, eno hipotetično situacijo bom dal enemu od njih, pa bom pa malo počakal, pa če imate vi kakšno tako dobro hipotetično situacijo, jo napište v komentar, pa jo bom komu še dal. Fora pa je, da morajo, jaz jih bom postavil v eno situacijo, oni morajo pa povedati, kako bi rešili to situacijo. Bergant. Povej. Ugotoviš, da te tvoja punca planira ubiti čez to, če ne teden. To že vem. kaj narediš? Ko se lotaš tega? Ona mene hoče ubiti in me bo ubila. To je definitivno končano dejstvo. Ja, ona, če zvedo si, čez en teden te bo ubila. To je to. To veš. Ne veš še... Mogoče ne vem veš... kako, ampak no. Vem pa datum. Ja, ja, tako je. A ima razlog, pač, kaj me ubije, kaj? Sem to, da vem. Ja, lažje je tako. Lažje je. Lažje je tako. Lažje je tako, kot je čez celotno noč. Ej, mislim, da neki ni. Okay. Se pravi, ona predvidevam, da je pobrala vš keš iz mojega računa, kar bi itak čez 2 leti upazil, kakršen debil sem. Ja, verjetno. Ampak jaz zdaj vem, da ona me ne hoče ubiti. Jaz ja. Je, nimam srca ubiti, ker kljub temu, da je morilka, jo imam še vedno rad. In kar jaz zdaj naredim je to, da je en teden spravljam v situaciji, ko ona misli, da jo bom zaročil. Ok. To je prvo. Ok. Zato, sam zato, da vidim vsak dan, ko si vezalke zavežen, to njeno upanje v očeh. Ker ne vem, če veš, če ženskem daš upanje, pozabi na hudobijo. Tako deluje cel proces. In jaz se delam, da jo bom zaročil. 3-krat na dan grem, o, šnirnce, o, o. Le, kaj imamo v žepu? Hot dog pa majoneze. In jaz nimam prsta, ampak imam pa hot dog pa majoneze v škatli, ker sem prefrigen. No, ona misli, da me bo ubila. Kakšna je ta škatla, stari? Škatla je mejkna, dobiš miniaturno. Ti odpereš mejk. Aj, ta ima hot dog, on ta ima hot dog. Ne, sploh ni hot dog, jaz odrežem sam kos kruha. Malo dam gor en kos salame, mislim, kranske, ki smo lih skrančeni, pa moj gorčic od spode in rečem, o, okay. A si želela to, najbrž ne, ampak sej me itak hočeš ubiti. In polka me ubi, jaz vem, da me bo ubila in vem, ja. Da moja je dokaj fizično švohne od mene in jaz si dobim en nož in med tem, ko ona spi, je že njeno roko jemljem in imam par nožu, ki jih iz njeno roko takole gor dajem po štivo. Da ima prstne vtise. Da ima prstne vtise. Ne. Okay. In zdaj, ko ona mene hoče ubiti, jaz imam povsod v stanovanju te nože proštimane. Jaz vem, ker pričakujem, vem, imam un, kupil sem si na AliExpressu, uno, da me ne more zabost, ker vem, da pištola ni sposobna dobiti, če me bo me mu zaštihala. A nimaš ona... pištole? Ti imaš neko strelno orožje? Jaz imam orožje doma, ampak to ne, ona ga nima. Okay. Ampak daj mi reči, jaz imam to, ona me hoče zaštihati, in reče, ha, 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 punca, jaz sem vedel. In med tem, ki me ona štiha, ampak ne greč skozi oblačila, ki imam ta kvazi kevlar, vzemem en unen nož, jaz imam rokavice zdaj gor, sem tukaj, da veš, cel teden hodim z rokavicem gor, jo zaštiham, itak, ker sem mesar v prvem šusu, naredim svoj in pokličem in se vzemem... Zdaj, ti zdaj njo zaštihaš, ker na začetku si rekel, da imaš ful rad. Bol, ja. Ja, ampak še me hoče ubiti, kaj ta veze, nima poante. In zdaj jaz, zdaj ona je tam. Jaz sem v samo obrambi ni vzel nož in je zaštihal z njenima nož, z prtnimi vtisi. In jaz sem že prej
med tedno Sašo in Bohin se poslal mesič, jaz mislim, da me moja hoče ubiti za to, da imam alibi. Da smo milo kar so kriva nekako. Niste so kriva, ampak na sodišče bo to delovalo. In ona, zdaj jaz kličem policiji, da me ona udarila z recimo lučjo, ki sem je že prej imel pri mizi in se, med tem, ko se pogovarjam s policiji, se jaz sem latim z lučjo, da sem čist krval in prsni vtisi se za njen množ, jaz imam dokaze, ki sem že vama napisal, da me hoče ubiti in zdaj pa, lej, jaz lahko govorim truplo, pa ne, tako da smo rešili problem. In lahko končno odpisujem naprej na socialnih omrežjem. Je tako punca, ki me res pomoči. Wow, Bergant, ti si to zdaj govoril, kakor da dejansko se je to zgodil prejšen teden, star. Temu se reče fantazija. Jaz mislim, to moraš reči malo... zaradi legalnih razlogov. Je tako. Stari, malo je tudi zdaj kaj razlago, je tudi tako, a to je kar dost dober razlog, da bi tebe en hotel ubiti, ne, stari, ker to, kar ti razmišljaš, je kar... To je kar zelo detaljen plan. A je kakšna hipotetična situacija prišla v komentarje? Aha, nekdo je napisal svoje ime. Ne, sam hočem pokazati. Nekdo je... Bravo, okay. Bravo, res. Jaz sem mislil, aha, Bergant je malo skrinjim. Nimam, zato ker ne hodim ženskami, ki so toliko stare. Ne moram penzije dobiti, imam navaden ta mal hladilnik, da bi 4 kile mesa noter. Se res, to je bilo v novicah zdaj, ne? To je bilo v sosednjem bloku od mojih kolegov. Wow! A ja načulim ga, da imaš cel plan, se si... Model, okay. Tudi tam, ki moja sestra stanuje 10 let nazaj za Bežigrada, en svojo mamo mi je odhovo škrinji. To bi mogla biti reklama za Gorenje, bomo odkriti. Ne, potencialnih tako, sponzorjev. Ne sam, da lahko date noter. Ne sam, da lahko. Ne, zelo razmišljal, ne. Ne, dost. Vse je v redu, stari, reklama ne. Za Gorenje, ne, da je pač tako... Nehi, no. Tuk dober tesni, da noben ne bo opazil, da ima ta mrtvo babico zaprto noče. Tako. Ja, cena dve penzije, a veš, hiter. Tako je, stari. Z eno penzijo si pokriti to škrinjo. Bum. Okay. Bohan, ti si postal slaven zaradi enega res viralnega videa. Ta video je, da si pač hodil po cesti pa padel na faco, pa se čisto razbol. Ampak je bilo to toliko halerija, da si ratil slaven, bogatstvo, slava, kariero si z tega naredil. Kaj narediš to novo slavo, kaj dobiš? Ja, v Ameriki. V Ameriki. V Ameriki, exactly. V Ameriki. Toliko sem slaven, da sem v Ameriki. Ja, jaz od zdaj naprej, zato ker je to... Pač probam najprej valjda s komedijo, če bi ljudje hoteli poslušati mojo komedijo, ampak jim ne sede to, kar je ljudem dobro je, da vidijo mene, kako padem na faco. Ja, to je, to je vsakič kalerijes, kot to vidijo. Ja, jaz delam predstave, kjer več ali manj samo hodim po odru, spotaknem se in padem. Niti ne več kot enkrat, samo enkrat to naredim, se priklonam, obrišem kri in grem. Meni ljudje znajamejo za zasebne zabave, za rojstne dneve, jaz pridem na poroko, nevesta je poškropljena s krvjo, ampak ploska pa je navdušena. In jaz so tega služil. Ja, to je to. Pogrebi. In to je to. Pogrebi. Okay, pogrebi, padem v grob noter in potem me tako dvignejo, ker takrat imamo pa malo, kot se potrudimo, in me tako nadvigali. In jaz tako pridem in na drugi. Tako, in delaš reklame za dvižne košare, da ga dvigne iz grobu. Stari Bergant ti prav vsako minuto mora biti neka reklama. Prav tako v podzavis, prav reklama, nekaj bo. Ok, Škrlep, meni pa tole kar všeč. Dejansko, Škrlep, vedeževalka ti pove, da bo konc sveta čez 14 dni. Da zapravaš ves denar. Pa vse, zato ker bo konc in uživaš življenje na polno. Se pravi, če 14 dni je konc vsega, se pravi, se zgodi vse, kar se bi zgodil, če bi bilo konc. Sveta, in ti zapravaš vseh 50 evrov, ki jih manj. Brez si. Ampak, se to ni najbrž edina stvar. Ni edina stvar, ki bi se zgodila, če bi bilo konc sveta, ne? Kaj bi bilo? Bili bi... Kva? Orgije, zubave, ropanje, vse to gre čez. Orgije, fule. Fule enih orgij bi bilo. Te orgije.
Jezus Kristus, kako ste rekli, kjer je otroci. In če 14 dni vidiš, da se je zmotila, in potem moraš nadaljevati life brez keša, pa vse to. Ja, ja. Ne, se brez keša sem navajen. Sam verjetno bi bilo tako, teh 14 dni bi bil jaz na hard, samo sem bi povedal vse, kar si mislim o njih, o tistih res ljudeh, ki mi ne sedajo. Bil bi tako, jaz bom itak umrl, konc sveta je, je bi prodal, bi, šel bi žurat. Pol bi pa ful bilo enih teh posnetkov pa zamer, ki bi se dogajalo in pol bi bil verjetno osovražen do konc life. Tako da bi spremenil malo ta svojo podobo. Tako da jaz bi pol verjetno bi dobil novo službo, ker ljudje bi me itak hejtali, ne? In službo. Bil bi, pa bi bil jaz poštar, to bi bila moja predseda. Med vsemi službami, to je edina, ki sem se izpomnil. Zameril sem se pol Slovenije, zdaj pa poštar in hodil v urad do urad. Zvoniti, pa reč, ej, jaz sem ta model, ki ga sovražite, podpišete ta paket. Ja. Ampak tako poštarje, vsaga poštarje, ki pride k tebi, ga na začetku mečkem sovražiš, ker ti tako ob sedmih ti nekaj zvoni na vrat in ti si tako, daj te položnice, aloh. Ampak poj, ki pa hodil vsak dan, si pa tako, to je pa, mi dva se pa poznava, ne? Tako da jaz bi tako počas dobil nazaj zaupanje državljanov. Tako. Oh, fuck, stari, v resnici me ful bolj skrbi ta plan, kakor pa plan, ki ga je imel Bergant, až ker Bergant bi odkrito ubil enega, on bi sam tako manipuliral ljudi, da bi ga imel rani. V samo obrambi, no, ja, v redu. Ker če bi hotel biti nekoga, pa bi vedel, da je me bo čez en teden ubil, bi ga 4 dni prej ubil, to bi bil umor, to je samo obramba. Ej, Gašper, to se vse snema, stari, to bo vse uporabljeno na sodišču proti tebi, tako da saj... Model, jaz nam noben ga ubil, verjem. Okay. Še. Okay. Mene boj, jaz nam benge. Okay. Sistem me bo ubil. Ok, noč, pa jaz predlagam, kar da gremo na, na ta zadnjo stvar, ki bomo danes delali. Ljudje, jaz upam, da se imate fajn z nami za enkrat, zdaj pa še sinhronizirali en ali dva filma. To je najboljši del. Bomo mogoče dva, kaj jaz ne vem, če imam za tri... No, mobil. Evo, imam en klip, ki ga bom zdaj noter dal. Cvet je v jeseni. To ni slaba ideja. Škaj bom poiskal za drugo, ideja. Ampak načeloma sem začel s kekcem. Kekec. A bi radi cvet je v jeseni? Ne, vreda je, stari, dej, kaj češ. Bom poiskal cvet je v jeseni za pol. Dej. Škrlepka za prav vse cash, evo. Pa le tega psa, ki ga nahitem pogledaš, ne še, nemško očara in prasec. Ok, se pravi, kaj zdaj rabimo od vas, je pa, da v čem bo ta prizor šel. Se pravi, mi bomo vsi sinhronizirali nekaj. Kdo bi bil kekac? Škrlep. Škrlep, definitivno. Pehta je pa Bergant, stari. Pehta je Bergant. Ok, Bohan, ti si pa... Ti si pa pes. Mislim, v redu je. Sam še pes je tle motor. Okay. Ja, sorry, stari. Ni panike. Jaz bom, kuža je pa ta noter. Ta posnetek je dolg 5 minut, stari. Ja, ne bomo celega. Naredite do konca eno foro, pa bomo ostali nekje, kjerkoli že zaključite. Okay? Sam temo rabimo. Ja, eno temo rabimo, se pravi, o čem bo ta video, oziroma o čem bo ta film, ki ga bomo sinhronizirali. Se pravi, kaj se dogaja, eno temo nam določite, pa bomo lahko šli. Se pravi, tema kot recimo, o čem bi lahko govoril, se pravi, kaj je bilo. Ne vem, da kekec pride k pehti, ta model pride k pehti na, v tole, v hostel. Je kupati travo, ne. Ja, imamo že, no, se nekdo je hiter poštekal. Razgovor. Ja, ne bomo o dildetu, no, že tako smo preveč neumnosti govorili. Muljcka se pijan domov premaje. To je pa dobro. Ta je lepo, ja. Njen sin, rečmo, da je. To je kar dobro. Okay, a se še prav... kjera druga? Pijan, ja, jih je, ne par še, ja. Mislim, če kjera hoče iPhone-a. Ne. 5G tle ne lovi, kjekac pa ne more delati šole v daljavo, tako je tudi v redu. Maske, da ali ne. Ok, zdravilo za COVID. No. Jaz bi kar to umel, da se pijem domov po maje, mi je kar dobro. Ok, se pravi, da ponovimo, Škrlep, ti si kekac, Bergant, ti si pehta,
bohan ti si, kar kol prizor rabi od tebe, ampak tudi pes. Ok. Ok? Tudi pes. Ja. Štegem. Ne, da si pes, ampak si tudi pes. Ok, in igramo, da mulc se domov pijan prmaje. Ja, mečken sem ga zdonko mat. Te vodke v ročke s to vrago tudi jami, ne, kaj imam. Kaj, kaj, kak si? Pa smo to žene obleke, tle se obleč, pizda, pa se pet vleš, ko smrdiš, ko ja, pa, ridu, mama, pa še pobruhal sem se. Imam tle meliso, da te nem vohala celo noč, ti svinja. Ja, to pa ne bo zaleglo, mat. Veste, tudi tamle sem se pobruhal. Kje tamle? Ja. Pa gledaj, svija, jaz se... Ja, tamle, svide, ja. Tišina, sem... tišina, jaz zdaj govorim, tle te bom namlatla s temi koprivami, da ušvilu. Ja, pa Ružlej še svoje smrekce prinesu, pa smo pa nazdravili. Ružle, tudi pankrt hudiču. Ja, ampak meni je pa všič. Ja, nareduj popravca za matematiko. Ja, pa viš, kako smo bili veseli. Pa še sosedova Mojca je prišla. To smo se objemali. Mojca, Mojca, skozi to Mojco, Mojce. Kurva se to je, vidiš, na očih. Ti mi je zdava, zakaj pa miš, da je Boh je vid vzel, da ne vid vseh tiču. Ja, yeah. To ste pa zdaj mal nesramen povedali, no, mat. Mal nekaj na bruha ne peti. Ti boš bruhu v moji jami, ti kurc. Že od jamskega človeka ni tlem ben bruhu, da už pa ti mi pokozla vse. Ti mi je zdala. Ja, ampak bom, ka se mi že dviga. Yeah. Ja, viš, mat. Pa, ne, ni mi všeč, da bi morali... Kjer za dah imaš ti svina mala, da sem tako zuhlala. Dej tole tim dala, da už naredu, dej tle imaš svečo, pa pet notko zlato WC, da štrbunka pa nekam. Tle, lej, koliko je svetlobe, lej, lej to, tle imam mlin. Viš, koliko je svetlobe z eno svečo, ki si sploh ne bi človek mislil. Viš, kaj je to? To je za volno prest, ampak zdaj sem ustavila in ko boš kozlal. Meni se še vedno vrti. Tišina, kaj se tvrti. Tle mu je svečka požgala, zdaj pa vidiš, kaj je tle not. Kaj misliš? To pa niso smrekce. Seveda ne, tlem šnops boš kuhal, če si že alkoholik ga še tudi delal, pizdu materno. A si ti tej mojci kaj rekel, glede... Ljubezni in tih stvari, kaj so sem kurve v naši družini. Ja... Ježiš, ježiš, saj si star 15, ampak lahko bi že pa videl, kam ga moš dati. Si istega fater, če spijan, sploh ne znaš razmišljati. Pa kam moš to za eno kapo zgledal, ja, da bi jav jajce na pol lupino? Ja, hvala. Ti jaz zdaj govorim. Lej, tle ti jim dala nekaj še za spit, se me je sram, da smo in sin tudi pa moram povedati. Ja, maten, kar ne govorite tako. Tišina, no. Ti pankrt, kao zdaj do klobuk ja, dol. Res, bom dal klobuk dol, no res pa bom v klobuk bruhal, če je treba. Moj sem pa povedal, da se še nikoli nisem dotaknil ženskih bokov. Se se jih tudi navš, kaj imaš friske fater, že on je imel srečo, da sem zbila pijana. Da sem pa jaz obrnila, pa je tudi jaz nekaj spilo. Mat, da... kaj ne govorite tako, pa sej nisam kriv, da je bil alkoholik. Nisam kriv, jaz sem kriv, jaz sem ga vmes tudi pila, drugač ti ne bil živ. Zdaj se pa vse staj, pa tole ti jim dala tole ampul vrit, pa boš videl, kva zdravila naredijo planinska, ki ti dam ampul zdravili in sploh navš bruhu, boš čist rezen. O, to je pa že Ružle rekel, da vrat pa bolj prime. Okej, in daj, to je to, to je to. Vika, pa jaz, stari, a lahko jaz dobim šanso, prosim, ja, tele, no? Do konca pogledamo ta film, pa počakimo, če pes ki kaj reče. Zanimamo, okay. Kaj se bo zgodil, tlele, v tej družini. No, prav, okay. No, nadaljujta. Ja, no, v glavnem, ko si že sedel, ali se...
Ja. Tišina. No, kaj pa naš Reksi? Jaz bi pa z njim spal. Kak Reks? Reksi je avstrijsko ime, tle smo Slovenci. Je kralj, če že kaj. Jaz sem pa obrnila, pa dela, da te ne vidim tako vedno. Pa ti zga cucka ustrel. Reksi. Sej ni mislila resno. A veš, da ne? E, to je to, hvala. Sam to sem rabil, to priložnost. Hvala, hvala. Meni je bilo vredno. Bo, bravo, bravo, Bokan, mislim, bravo. Da sem naredil teh 5 minut. Naredil si, zala, ej, naredil si ta cel video vredeno gleda. Ej. Ja, nič, a gremo še enega? Ne, mislim, da smo. Ne, mislim, da smo. Pomada je to, to stari. Mislim, da smo, lih, kar smo uničali kekce vsem, ki so gledali, ni za kaj. Je nič, ljudje, dragi ljudje, upam, da ste se zabavili, ker ste nas gledali. Čaki. Zdaj razmišljamo, kva imamo zdaj še druge stvari, kva se nam dogajajo, recimo, kot ja, je jutar. Daj ti povej, kaj vse se dogaja, Bohan. Oh, kaj fuck, je sprav... Okay. Okay, najprej, še, čak, najprej tako povedi, če hočete gledati še kakšne zadeve, mi ves čas delamo ene streaming dogodke, Kut Kicks, pofollowite na Facebooku, povej, kaj se dogaja, Bohan. Ok, če hočete gledati še kakšne streaming dogodke, pa nas pofollowite na Facebooku, Kut Kicks, ful smo hudi. Jutar imamo še stream ob 8, resnica ali laž, delamo ga posebej za študente, klub študentov in študentk v Gradcu, ampak gledajte nas tudi vi. V petek bomo imeli eno ful noro predstavo z Jimom Libijem ob 8:30 v angleščini, improvizacija, radijska postaja, fantastično. Naslednji torek, resnica ali laž, tudi čist noro. Noro, no. Dobro. To je samo rock. Od nas. Ampak, a veš, kaj pa kaj Gašper, pa rock delata še? Ja, nemoj z roke začeti. O, hvala. Ja, jaz, mene niso povabili vse kiksove streame, ma hvala vam za to. Pa. Razen dons. Ne, pa... zelo sem vesel. Ne, hočem reči, v poto imamo prek, oh, hvala vam, to je čist preveč pozornosti. V soboto imamo stream prek Kosovelovega doma v Sežani, imamo neko tako stand-up predstavo, ki ni čist stand-up, ampak bomo mal improvizacije, mal bo stand-up, mal bomo sicirali različne cete, v glavnem nastopa še Perica Jerković, fantastičen komik, verjeten ga itak. Vsi poznate, nastopa Aleš Novak, nastopa Eva Virc in Peter Šanovič, tako da taka pestra zasedba, tako da bomo v Sežani. Drugač pa, kaj ne še povem, Šrauf to, projekt... Dovolj. Ne, dovolj, ste mi naprej. Okay, okay. Šrauf projekt na Facebooku, na YouTubeu. Pa YouTubeu. Berganta, imaš ti kaj? Jaz bi pa bom zelo hiter, a lahko podcast noter reklamiramo, ne? Ja, dej. Aha, lahko, ok. Če bi kdo bil sponsor ali pa samo, da bi kaj doniral za Femi, če smo zelo odprti in prosim, v soboto objavimo novo daj, drugač pa 18. kolem prasca, po novo lete pa dve kravi in kdo kaj mesa kupil, mi javite, zato ker ne stopo ne bo dovolj. Okay, in Bohan je treba bo, meso prodajati. Kar so želih pri donacijah, če hočete podpirati nas, ko delamo tele stvari v tem času, bo Bohan dal en link v komentar. Smo mislim, ga da... dal? Oh, fakt, ne, nismo ga še dal. Dej. Dej. Pa če hočete nam pomaga kakšno, če kakšno opremo pa vse te stvari kupati, te majke pa to, te stvari niso za ston, to nam lahko pomaga. Linkič bo v komentarjih. Vsak evro pomaga, tako da če kaj rukljete noter, bo the best, boste pomagali malo sceni, da se razvija tudi v času, ki ni lih najbolj idealen za to. Drugač pa bi se rad zahvalil organizatorjema tega dogodka, to sta Mladinski svet Džbela in pa Mladinska skupina Ljubno, tisti, ki tudi organizirajo živi dogodek, ko se v živo lahko vidimo. Nažalost, letos pač je tako, kaj je. Dogodek seveda sofinancira občina Radovljica, tako da hvala Radovljici, to, yeah. Radovljica je the best. Ok, no. Dobar komentar. Jaz bi sam nekaj rekel, to je un model, ki je prej komentiral samo svoj ime pa priimek, tako da kvaliteta vajnih poslušalcev ni lih neki ful. Ej, ne žaliti najnih poslušalcev. Jaz bom žalil kogarkol hočem, model je napisal svoj ime pa priimek v komentar, ta star. Ja, mislim, da je to tema, po mojem zgomu kraji je. Jaz mislim, da je bil tako, kam moje uporabniško ime.
Ja. To je to, se pravi občina Radovljica, hvala, mladinski sveč Bela, mladinska skupina Ljubno, Ljubno, res fajn ste, da ljudje tam organizirajo te stvari, jaz upam, da se čim prej živo vidimo. Najlepša vam hvala, če bi nas radi še več videli, nas followajte vse, najte nas, stvari delamo, podcaste delamo, vse je super. Vse je drugače super. Pa imejte se radi in fajn bote, bote zdravi. To je to. Tako. Ej, čau. Lepo se imejte. Čau. Čau. Ja, čau. Smo, dajmo en da ta broadcast, stari. Ja, en da mo broadcast.